Pozdravljeni, spoštovani gledalci in cenjene gledalke. Zelo sem vesela, da je nocoj v goste prišel prav poseben gospod. Ja, je gospod. Pravi, da rad živi in da ima rad življenje. Med drugim je nekoč odraščal tudi na kmetiji. Ne sam, ampak v družbi še petih bratov. Živi nekoliko drugače, predvsem pa s svojim razmišljanjem, svojimi nasveti, preko blogov pomaga tudi mnogim Slovenkam in Slovencem. Dobro večer želim, nocoj je z nami duhovnik, to je gospod Martin Golob. Pozdravljeni. Dobro večer tudi vam, pozdravljeni, hvala za povabilo. Martin, danes bova iskreno govorila o vas, o vašem življenju. Rekla sem, da menda radi živite življenje. Ja, življenje je dar in življenje je lepo. Treba paziti, da ga živiš pošteno in lepo in če ga nekako fajn skomponiraš, je lahko življenje res čudovito. Ja. Je vaše, glede na to, da ste duhovnik, kaj je drugačno od drugih? Verjetno si mi predstavljamo življenje duhovnika bolj nekako strogo, je to tako? Življenje ima vsak približen gliha, ne? Vsak diha, vsak nekaj počne, vsak se z nečim ukvarja, vsak pač nekako moraš preživeti ta leta, ki so ti dana. Življenje duhovnika je mečkan drugačno, ker je to le nek način življenja. Ni to poklic, ki ga upraviš pač v 8 urah, ampak en tak način življenja, ki zahteva svoj prav, svoj pač kar zraven paše, je pa zelo lepo. Ni vedno enostavno, je pa lepo. Mislim, da tako kot čist vsakem drugem človeku, pač če nekaj dela z veseljem, je lepo, ni pa vedno enostavno. To pač v življenju tudi spada. Kako so pa pri vas doma, rekla sem, da ste v družini šestih otrok odraščali, torej še 5 bratov imate, sprejeli, da boste duhovnik. Odraščali ste na kmetiji, tako rekoč? Ja, odraščal sem na kmetiji, imam res 5 mlajših bratov, imam za moje pojme najboljša starša, zelo lepo družino, kjer sem ga rasel. To je bil mehen moj privilegij, da sem se znašel v taki dobri družini, ki sta bila starša skozi doma, ki smo zelo veliko skupaj bili, zelo veliko smo se med seboj pogovarjali. In pri nas doma smo tudi sicer verni, ne bi mogel nikoli reči, da pretirano verni, ampak glih prav. Nam je pa, se pravi, delo na kmetiji, skupno življenje, vera tudi nekako se tukaj povezvala, pa daje tudi en smisel našemu bivanju. Ko sem pa se odločil, da bi šel v bogoslovje, se pravi tudi odločil se, da bi postal duhovnik, sem precej pozen to povedal doma in sem jih tudi majhen šokiral. Mama je rekla, lej, važen, da bo srečen, to je čisto tvoja odločitev. Zatim so pa rabila nekaj časa, da so to prežvečila. Namreč zatim se zelo dobro ujamava, tudi doma sva stršen fajn skup kmetovala, zelo sva prijatelja, on je tudi meni bil zmeri za vzor in tudi jaz sem rabil, da nekaj časa sem se od njega lahko, mislim tako, sem ga pogrešal, no, iskreno, on pa tudi mene. In sva rabila nekaj časa to, da sva predelala, že tudi pol, ko sem bil v Ljubljani, tako, da sva to nekako tudi usmislila. On je seveda ponosen name, sprejel to odločitev, isto razmišlja kot mami, ampak človeško je pa tudi težko, če kar zgubiš enega, po mojem, če zgubiš sina, ki gre nekam daleč živeti in ga ni več domov takrat, ki ga rabiš, pa tudi ni vedno enostavno. Meni pa tudi ni bilo več toliko lahko, ker nisem tudi jaz mogel kar zobla, ne, domov, zdaj, ko sem v Bohinju še malo teži, tudi ne moram kar domov skočiti, pa, a ne, jaz sem doma tako delal, a ne, na traktor sem sedel, pa se vozil cel dan. Tega pač zdaj ni več in tudi meni to včasih malo manjka, a ne, pa to skupno delo zatim. Načeloma pa so me vedno podpirali pri tem, ja. Ampak, kaj se v človeku dogaja, ko začuti ta poklic, da tako rečem, ta klic v duhovščino? V bistvu nič posebenega. Jaz sem imel, zdaj, različne so zgodbe. Moj kolega je tudi, ki je zdaj duhovnik, je imel tudi dobro službo, imel lepo punco, ampak v tem ni bil srečen, je potem nekako
lepo razložil in tako in ga je tudi punca lepo sprejela v tem in je šel za duhovnika. Vsak ima neko svojo pot, moja pot, jaz sem že odločil se, da, mislim, jaz sem bil že eno leto na teološki fakulteti, ko sem se potem med počitnicami, med prvim in drugim letnikom, vse premišljal, da nekaj moram iz sebe narediti. Jaz bi bil sicer takoj doma na kmetiji, samo delo na kmetiji mi je bilo kar malo premalo, ker s kravami ni toliko velik izzivov kot z ljudmi. Z ljudmi je drugačen izziv, je mehan drugač delati, in mi je bilo to malo premalo samo na kmetiji, pa tudi sam sem rad med ljudmi. In ker sem imel tudi lep zgled domačega župnika, sem rekel, mogoče bi pa šel tole probati. In tako je moje probavanje trajalo vse do posvečenja in zdaj več še probavam, tega če ni več. In zdaj lepo pač blizu to živim, ker pa sem v sebi miren že od samega začetka, ker sem videl, da se v tem tudi najdem, da mi dokaj dobro tudi to, ta stvar gre, sem v tem tudi potem tudi ustrajal. Ker jaz mislim, da je življenje vse malo prekratko, se cel življenje nekaj odločati, kva bi počel, kva ne bi počel. Verjamem, da bivamo zato, da ljubimo bližnjega in da delamo drugim tudi dobro, lahko v tem poklicu to tudi izvršujem. In to mi daje tudi nek smisel, zagon, pa gleda to, da me ljudje tudi kar rabijo, ne samo za neke obrede, ampak tudi tako, da sem poleg njim, mi daje tudi občutek potrebnosti in uporabnosti. Rekli ste, da me ljudje rabijo, tako rekoč. Kaj po vaše ljudje danes najbolj potrebujemo? Jaz mislim, da ušesa, pa srce. Itak smo kar nasičeni z nasveti in informacijami, ampak takole, ko se srečujem s tiskami, največ to je, da je nekdo zraven, pa da ima občutek, da je slišan. Največkrat vidim mojo uporabno, še tako rečem, pod narekovajem, kadar je nekomu res nekaj težko, pa res ne ve, komu šel povedati. Pa se oglasijo pri meni v Farovžu in se jaz ne vem vse znanosti pa modrosti sveta, znam pa prisluhan. To pa skušam slišati, brez da bi obsojal, brez ko potiham pa lahko zan ga tudi molim. Druga taka stvar je obiski bolnikov, starelih in bolnih. S temi se res veliko srečujem. In njim pa res lahko tudi na čist preprost način prinesem tudi en vesele pa upanje. Nisem nek čarovnik ali pa nekdo, da bi lahko ljudem ne vem kaj naredil, ampak pač kot nekdo, ki se smatra, da je lahko vedno blizu pa ki je pripravljen prisluhan. Tudi ob izgubah sem lahko ena opora ljudem, ki se poslavljajo od svoje ljubljene osebe in tako, če ne drugega, saj to, da sem zdraven, pa da oni se počutijo, da so slišeni, da niso sami. Mislim, da je to en taka velika reč. Potem pa še zdraven, kot duhovnik lahko oblikujem enega utripenega kraja. Strašno mi je fajn, če mi uspe tudi ljudi med seboj povezvati, to mi je tudi en tak lep uspeh. Zelo mi je lepo, če se mladina in tako radi zadržujejo okrog župnišča, pa da se med sabo radi, to mi je recimo vse moje delo stremih k temu. Zraven vsega tega pa pol skušam podajati tudi nauk vere in predstavljati Boga in ga tudi približati, ampak najprej skušam biti človek človeku. Ko ste prišli na Gorenjsko, torej v Bohinj, kako so vas tam gledali someščani, ker ste mlad duhovnik in verjetno je bilo kar nekaj truda potrebnega, da ste si ustvarili neko mesto, da so vam verjeli tako rekoč? Ja, vse sorte je bilo na začetku. Moram pa reči, da smo se zelo hitro ujeli. Jaz sem tak, da vsazga ogovorim, kdorkoli pride mimo, ali pa vsazga na cest pozdravam. In to smo se tudi zdaj že navadili, zdaj se že vsi pozdravljamo. Zdaj, če en kolega šel z mojim avtom in krog nekaj tam se pelil, da rekel, od mene so vsi pozdravljali. Ampak tako, najprej s tem čist normalnim pristopom, pol so seveda ta nov dolg, kakšne stave padejo, kako časa bom zdržil, ko duhovni, to se je že dogajalo. Ampak pol zdaj, po 4 letih imam še mehan
ker vidijo, da kar resno razmišljam o tem, ne, pa da kar resno skušam približen delati, pa vidijo, da tudi kar resno pristopam stvarim, da nisem samo tam malo na počitnicah, ali pa kar en mladohovnik, ki se ima fajn, ampak da želim tudi z njimi delati, to tudi mislim, da vidijo moji farani. In je potem se pa res z leti se je mehan tudi odnos spremenil in oblikoval. Tudi na začetku se te ne upajo ljudje kar tako pristopiti pa iskreno o sebi govoriti. Šele po neki časa vidiš tudi prave obraze, pa pravo stisko, pa prave stvari, ki jih nosi ljudje seboj. Vedno me je zanimalo, kako se župniki, duhovniki pripravljate na pridigo. Aha, ja, na začetku sem imel s tem kar več dela, ne. Krono soboto popovdne je to šlo, malo sem študiral, bral, pa se to dal na list in tudi na začetku sem vedno pridige bral, ker se nisem upal na pamet govoriti. Danes pa črpam pridigo, vedno razlagam Božjo besedo, se pravi, evangeliji, pa prvo, pa drugo berilo ob nedeljah, ki preberamo, skušam to razložiti in čim bolj aktualizirati v današnji svet, pa tudi v današnji jezik. Sveto pismo, ko se bere, je dostikrat tudi v šifrah. In to je, sveto pismo ga razume šele po nekem premišljevanju, tudi to, da mehen pomeditiraš, da skušaš vstopiti v tisti čas in tako, in ga dati ljudem zato, da bodo ko gredo odmašiti, da imajo ki zaglodati, da imajo v čem zapremišljavati, da lahko kakšno stvar tudi vzamejo v svoje življenje. Pridga skušam, da ne bi nikoli pri pridgah moraliziral, nikoli v pridgah ni prostor za kakšne politične zadeve. Je pa recimo za trende življenja, pa način življenja, ga lahko pa z Božjo besedo naredimo kontrast, da se to pismo napravi takole, današnji svet je takšen, kaj mislim. Tako, želim čim bolj enostavno podajati Božjo besedo. Kako se pa... Priprave danes so mehen krajše, imam zaradi tega tudi kakšne stvari malo več zadelje, vedno se pa pripravim. Enkrat sem stopil pred oltar, da sem prišel direkt iz enega izleta in res se nisem imel časa pripravil. In sem kar ljudem povedal, jaz se danes nisem pripravil. Prvič sem zdaj to slišal, kar smo prebrali. In se mi zdi brez veze, da vas nekaj klekar na pameti, ki govorim, dajmo kar lepo nadaljevati z mašo. Torej so vaše maše lahko tudi zabavne? Ja, lahko so. Sploh na koncu, ko imamo malo znanila, vedno tudi skušam malo ljudi nasmejati. Se mi zdi, da... Ampak to pride spontano, neč na silo. Se mi zdi, da je vseeno boljše, gre ljudje iz cerkve mehe nasmejani. Če bo slučajno kdo šel mimo cerkve, da bo videl, aha, no, noc je nekaj lepo dogajali, so ljudje nasmejana, ne? Ne pa, da grejo ljudje doma še s kisimi obrazi, kada bi šli z neke mučilnice, to ni, ne? Ljudje morajo biti dvignjenija, ne? Da jih se to Bog zraven dela, ramo pa vseeno tudi mehen človeške note. Ste jo naleteli kdaj že na kakšno negativno kritiko? In kako se soočate z njo? Ja, veliko krat... Vsi mislimo, aha, duhovniki pa to nimajo negativnih, ne dobijo, ampak... Ja, moji bohinci so iskreni in sem vesel, da mi tudi iskreno kaj povedo. Do zdaj so bili vedno tudi prišli tako lepo, fair do mene, a pa tole se nam ne zdi prav in tako. In sem to zelo dobro vzel, ker vedno vem, da če nekdo nekaj iskreno pove, ti tudi zaupa in verjetno tudi njemu ni bilo lahko do mene, ker tako prideta. Smo imeli tudi že z mladimi, kdaj je tudi še nesporozum pa konflikt. Tudi sem zelo dobro vzel. Sem pa potem tudi včasih pa kakšno stvar tudi malo premišljal, a je res to tako ali ni, a pa še s kom sem se pogovoril, da je oddeleč opazol ti, kaj misliš, a sem kaj res narobe naredil ali to. Vedno pa se trudam, da skušam pol tudi nekako, da pol postavim na pravo mesto stvari tako kot so. Da ne ostane nekaj v zraku, nikdar pa nočem za miro držati, tudi nisem tak človek. A pa da bi zdaj, če mi je nekaj rekel, zdaj pa ga imel za sovražika, to ne more, tako pa ne, a ne. Vedno ga skušam za dobro vzeti, pa tudi zahvalim se za kakšno korektno kritiko, iskreno, se mi zdi to zelo pošteno in sem to zelo vesel, če mi kdo tako iskreno, ki pove, ker človek je človeku ugledalo,
Sam ga sebe včas težko vidiš. Komu vi sledite kot vašemu motivatorju? Kdo vas motivira? Ja, men osebno dober, tak bližnji, men je pa tukaj moj ati. Moj ati mi je zato, ker se mi zdi, da je zelo dober mož moji mami, pa da je bil dober oče, da je še vedno dober oče. Poklic kmeta je vzel kot način življenja, to zanj ga ni poklic, ampak način življenja, pač to imamo, s tem delamo, rad imamo naravo, radi imamo živali, s tem se preživljamo. In tako, ker je moj ati skozi doma, vedno pripravljen za živali, ki imamo pač krave, ali za nas, ali za mami, tako pač se tudi jaz trudim biti čim več med ljudmi in biti čim bolj pripravljen, da lahko nekomu, ki ustrežem kot župnik na župniji. Eden tak drug je en duhovnik, tukaj le iz blizu Ljubljane. Starejši mož je, pri njemu sem bil na praksi v četrtem letniku kot študent. On je v meni prepoznal polno njih lepih, dobrih lastnosti in mi jih je znal tudi pokazati, takrat sem bil pač dokaj tak zelen, in mi je znal dobre stvari tudi pokazati in me spodbuja, da sem na njih tudi delal. On me tudi vedno spodbuja, ne boj se, ti krpej, tudi prvo vdajo, ko sem šel takole, ali pa intervju, ne se sekira, ti krpej, kar pogumno govori, prilično, neprilično, spoštuj ljudi, a ne, tako. Zelo dober duhovnik, starejši mož, ki mi je dal ogromno, še zdaj ga, no, tudi pred to vdajo sem ga poklical. Kaj je rekel? Ja, ti kar veselo, pogumno, a ne, kar tako, kot misliš, a ne, kar normalno, vedno me imal tudi trema, a ne. Ampak mislim, da danes pa ni potrebna. Ne, se lepo umiram, ampak smizena je taka rahla, zdrava trema je pa leprova, ne. Dej pa, da bi zdaj sem prišel kot frajer, ki mislim se, a ne. Potem imam pa, ne vem, meni je zelo všeč Peter Opeka, Slovenc, velik mož, kaj je recimo tako viden, kaj iz mehnega, kaj se da vse veliko narediti. Strašno so mi všeč ljudje, ki so s svojim trudom res naredili velike reči. Tako vidim, da če se človek potrudi, pa če se posveti zares svojemu poslanstvu, ne da samo neki životari, ampak da zares živijo odgovorno in resno, potem tudi so vidni, ne takoj, ampak čez eno dobo so vidni rezultati in take ljudi zelo spoštujem. In to ne glede na to, kjer poklic upravljajo, pa kjerkoli. Pravzaprav spoštujem tudi matere na splošno, večkrat jih dajem tudi za zgled, da mati je tista oseba v življenju, ki dejansko dela velike stvari za svoje otroke, pa ob tem ne pregori. Recimo, ker res iz ljubezni črpa moč za svojo družino. Tako, to so za mene veliki ljudje, ki zares živijo odgovorno, pa črpajo moč iz ljubezni do bližnjega in so vedno veseli in tako žarno. No, ne vem, če se tega zavedate, ampak tudi vi postajate velik človek. Ne pomagate samo bohincem, ampak preko svetovnega spleta, tudi Slovenkam in Slovencem po vsej Sloveniji, po svetu, vloge snemate, različne tematike obravnavate, če smem tako reči. Verjetno to črpate prav iz svoje okolice. Kaj ljudje potrebujemo danes, poleg tega, kar ste rekli na začetku? Ja, črpam iz tega, kar tudi sam doživim, vidim, kar slišim, kar se me dotakne, pač posnamem, pa dam naprej. Mi je vesele, da slišim, da komu tudi kaj to pomaga, ali pa če mu vsaj dan kaj misliti, ali pa drugač pa jaz črpam nasplošno za moj način življenja čist iz vere. Vera mi tukaj pravzaprav res spomeni vse. Moč črpam od Boga, vsak dan pri sveti maši. Jaz mislim tako, enkrat se tu bohinca rekel, jaz med vami ne bi zdržal, če vere ne bi imel. Rekel, ni vedno takole lahko, ampak zvera se pa da. Tako da je to en tak središče mojega delovanja, pravzaprav iz tukaj. Vera v Jezusa Kristusa, pač
tako kot je on bil sposoben dati svoje življenje za nas, da je nas odrešil, tako lahko tudi pri njemu se učim in dobivam moč za to. Pa ni težko, ko človek pač se vržeš v to, a ne, potem z nekim zaupanjem, potem pol to, kar samo plava, kar gre. A ne. Ne gre vedno enostavno, ampak je pa lepo, no. Ravno v tem zaupanju pa v odnosu do Boga. Verjamem, da če bi nehal molit, a pa če bi opustil vero, da bi potem bil zgolj nek obrtnik in to potem ne bi več bilo to. Tako kot umetnik z vso strastjo ustvarja, se to čuti pri njegovem izvajanju, tako lahko tudi veren človek, ki črpa moč iz Boga, se potem tudi pozna pri življenju. Boga naj bi iskali povsod, ja. Povsod okrog nas ja. Je. Tisti, ki naj zdajle spremljajo, pa so morda v kakšni stiski, prazniki so pred vrati. Kaj bi jim svetovali? So sami, teh je veliko, spoh ja, v teh časih. Samih, osamljenih je danes zelo veliko. Se mi zdi, da to, kar si mogoče malo zatiskamo oči, da je tega ja, manj, ampak tega je veliko. Sodoben človek ima občutek, da je zelo osamljen. In tako kot sodoben človek zelo veliko išče, sodoben človek veliko išče, kar mi je v bistvu lepo. Človek je po naravi nek iskalec. In dokler išče, pomeni, da hrepeni in da živi in da bo siguren tudi kaj najdu, da ga bo lepo napolnilo. Je pa res, da spoh tako lepo mestih ali pa starejši, pa tudi mlajši se lahko znajdejo v nekem trenutku, ko se počutijo osamljenega. Ne? Tudi, če so množici ljudi, se čutijo same. Se to je včasih najbolj boleče. A ni to neka žalost? Ja, res? Je. Toliko ljudi, okol pa vendar sebe, si sam. Ja. Zdaj, kaj narediti? Mogoče pa ti pristopiš do nekoga. Ne? Včasih ni dovolj samo čakati, da bo kaj z lufta padel, ampak kakšen korak, pa čeprav ni enostaven, moraš pa tudi sam narediti. Ne? Jaz se tudi včasih pridem v trenutek, ko se počutim, ne vem, tako osamljen, ampak potem imam vedno v zavesti, grem pa mečkano v dom. Ne? Zraven mojega župnišča je še dom za ostarele in noter je tudi ogromno enih starejših ljudi, ki so tudi veliko sami. Pa pol s kakšen kafe spijemo, pa debata, ki napade nekaj smešenega, pa že kar malo pozabeš na samega sebe. Uh-huh. In pa vidiš, kako je bil ta problem nekaj čist smehenega. Včasih se zaletavamo v kakšno stvar, ki nam povzroča ogromen problem, a ena dobra družba nam lahko ta problem naredi nekaj čist smehenega in se rečeš, ma se bomo to že nekako prebrodali. Tak pogum pa korak, da do nekoga prostopiš, misli, da je takrat ključen. In da, jaz vem, da imam kakšne take ventile, ali domov skočen hiter, ali pa do kakšnega starejša, ker v domu sem je pa zmer vesel. A ne, ker se v bistvu tudi starejši mene tole zelo veliko učijo. In se imamo zelo lušten, a ne, pa jih se kaj pohecamo, pa tele moje mame, lahko čisto normalno se z njim pogovarjam, kot zdala zvem, včas se sploh še kaj ponorčujemo drug z drugim in so zelo zaštos. A ne, in pol to vidiš, kako je kakšna stvar, v bistvu nekaj čist smehenega in da to sploh ni problem. Verjetno pa je velika razlika med starejšimi in mladimi. Vi imate to moč, to možnost, ja, možnost da na. Imate vpogled v mlajše generacije ja. In starejše. Ja, jaz, če sem čist iskren, če bi organiziral romanje, bi je bolj smešno pa bolj veselo starejšimi. Ne vem zakaj, verjeten so, ne vem, v glavnem, kadar imam romanje za starejše, je bolj veselo. Te moje mame so prave žurerke. Ampak ali je ta mladimi, tehnologija? Z mladimi je pa mogoče. Bolj izziv, ampak tudi zelo lepo. Ko se enkrat ujamemo, ne? Ko smo pa čist, zdaj smo bili, polet smo bili v Gardalandu in sem se ujel z mojimi osmeri, deveteri, pa te, ki bo še zdaj prvi letnik in so me skupaj izzivali župnika, se upate na tole, pa tole, seveda se upam, pa smo skup, ma smo se to kluštan imeli, ne. Skoro smo se pogovarjali, čas je mehen teži do njih prstopati, ma ko
se mi zdi, da ko prebijemo let, smo si pa ta bolje. Rabijo mladi mihen več. Ne vem, zakaj mogoče tudi, pa jaz mislim, da vse tudi ni tehnologija kriva, vem, da se mladi lažje odprejo preko pisanja, kot pa preko normalnega pogovora, so pa zelo prijetni lahko za pogovor. Samo mogoče mehen potrpežljivosti, mehen rabijo, da te začutijo, da vidijo, da so približno na isti valovni dolžini, ko se pa odprejo, pa krasen. Imam pa z mladimi zelo veliko stika. Z otroki ni nikoli problem, otroci so neposredni, iskreni, to se takoj prebije. Najstnik pa rabi mečkano. In ko pa pač imam tudi študente zaposlene, ko imam recimo animatorje, po letu smo imeli v rotori, bilo 30 mojih animatorjev, smo se lušten imeli še in še. So strašno dobri ljudi in ni vse svet kriv, da so takšni, kakršni so, ni vse tehnologija kriva, najlažji, ker samo mobitel obsodimo, da je vsega kriv, ni vse kriv. To je pač način življenja, ki ga imamo ta trenutek. Mladi so še vedno isti, kakršni so bili, rad se igrajo, rad se shecajo, iščejo iskrenost, so pa zelo včasih tako malo previdni, kar pa ni nad slabo. In ko se enkrat ujameš, ko si njihov, si pa njihov. In treba jim je dati priložnost, kaj ne? Ja, pa malo potrpežljiv biti, pa tako tudi eno širino do njih imeti. Ni takoj konc sveta, če se med njimi kaj zgodi. Povejte mi, Martin, prazniki so pred vrati, božično, novoletni, božič je tu. Kaj vam pomenijo? Kako jih boste preživeli? Ja, meni prazniki, jaz v bistvu pravzaprav delam praznike drugima, pač kar se tiče obiska svetih maš in tako naprej, bojo pač to mene videla. Je to za vas tudi stresno, ta čas? V bistvu zdaj neč več to. Včasih je bilo, ker sem z tega kar pač smislil, ko je to vse, ampak zdaj mi je pa v bistvu tudi veselje in mi je zelo lepo. Praznikov se vedno veselim, tudi sam si tako malo pripravim prostor, da imam tudi jaz malo praznično, da je prijeten von v hiši in tako. Vzam si tudi trenutek za bližnje, drugače pa, ne vem, ta praznik, ki daje zopet nekaj novo svežino, upanje, naredi en presek od prejšnjega, pa en začetek novega. Prazniki, kot so božični, nam pač je spomin rojstva Jezusa Kristusa. Nekaj novega prihaja. Ja, nekaj novega. Pa tudi to veselje, da Bog postane človek in da se poistoveti z nami. Se mi zdi, da je to velika reč. Osebno menim, da bi morali bolj verjeti v to, da nam Bog je prijatelj, da nam noče nič slabega. Ja, jaz mislim, da bi Boga lahko bolj osebno vzeli. Pravzaprav se tudi to nekako precej tako trudim, da ni vera iz navade, ampak da je vera iz osebnega odnosa, ker ta je močnejša pa bolj iskrena. Tradicija je zdrava, je fajn, lepo je, če ljudje hodijo, tudi iz navade imaš, je dobro, močnejš pa je, ko je človek osebno pride do tega spoznanja. Je pa vera dar. Vere ne moreš kar naučiti se je, pa lahko jo poglobiš, te pa pravzaprav do nek način dana. Meni pa pravzaprav dana v zibko, tako jih nekako največ dobi. So pa tudi vedno večje ljudi, ko svojim lastnim iskanjem pridejo do vere, do prepričanja. In to je pa tudi zelo dragoceno. Take ljudi zelo spoštujem, ker se je mogel zelo potruditi, da je naredil eno pot, da je prišel do enega spoznanja. Meni te poti ni bilo treba delati. Je pa normalno, vsak dan znova je treba iskati, osmišljati, kar zufta ti tudi ne pada. Povejte mi, kje se vi vidite čez 10, 15, 20 let? Ne vem, upam, da med ljudmi. Da bom z ljudmi. Zdaj, čez 10 let, jaz upam, da bom še kje v Bohinju. Pa kasnej pa tudi kakšni drugi župniji v Sloveniji. Vsekakor pa želim biti vedno blizu ljudem, ker se mi zdi, da je to nekaj čim bolj, da je to vedno zelo iskreno, nekaj najbolj pristnega duhovniškega dela z ljudmi. Je to, da ste v celibatu, tako rekoč, kdaj tudi stiska za vas duhovnike?
Zaenkrat se jaz še nisem srečal, ne vem, kako hudo stisko glede tega. Recimo, zdaj moj brat je dobil hčerkico, imam nečakinjo. Normalno, da pride misel, jo, jaz bi tudi imel otroke, a ne? Ampak pač pol vse ostale otroke vzamem kot za svoje otroke in jih približim podobno, skušam crkljati pa to. Da bi pa zdaj se prav srečil eni hudi stiski zaradi celibata kot takega, pa nisem, no, da bi zdaj rekel, jo, zdaj zaradi celibata, pa pogrešam objema, pa zdaj bi pa jaz to, pa uno, pa bi imel punco vse. Pa nisem bil še na tem, no. Mogoče bom še kdaj do tega prišel, ampak v času študija sem se res tako, da sem tudi celibat zelo v smislu. Da sem mu dal eno svoje mesto. Meni celibat, pravzaprav, da sem neporočen, da živim samsko, to ne zaradi sebe ali pa zaradi cerkve, ampak zato, da sem lahko na voljo vsem ljudem, da sem lahko pripravljen za njih in pravzaprav preko tega lahko tudi se razdajam. In ko se človek razdaje, pravzaprav gre za ljubezen do bližnjega in takrat je potem lažji. Če ima človek najde smisel v ljubezni do bližnjega, potem lahko gre vse lepo čez. Je pa res, da je moj urnik tak kar tempiran, no, in mi to tak zdrav urnik, en red, šport, občudovanje stvarstva, narave, ljudi, življenja, da mi to pa tudi pomaga k enemu zdravemu odnosu do vsega. Zdaj, če bi bil pa len, v lenovi pa hitro, če tudi najdeš priložnost za kakšno sanjarjenje, a ne? Pa v lenovi pa čak tudi potem imaš pol kakšne skušnave in težave s tem, a ne? Tako da... Je treba zaposliti možgane, a ne? Zaposliti. Moja stara mama je zmer rekla, zaposliti se, drugače pa hoditi zaposlil. Povejte mi, Martin, vesela sem, da ste si v vašem natrpanem urniku vzeli čas za nas, za gledalke, gledalce, televizije Veseljak. Leto se bliža k koncu, Božič je pred vrati. Kaj bi položili na srce našim gledalkam in gledalcem? Da dokler človek diha, upanje vedno obstaja. Da dokler človek živ, je vedno upanje. In jaz mislim, da Božič nam prinaša novo upanje, novo veselje, novo leto je kot prazen zvezek s 365 belimi listi in lahko znova začnemo po njemu pečečkati, pisati, risati in da vedno obstaja nov začetek. Nikdar človek ne naredi tako velike napake, da ti jo Bog ne bi mogel odpustiti, če se zares pokazaš, pa če si ti res žal in da vedno obstaja, tudi če narediš nekako stvar, tudi nek začetek, kjerkoli in kadarkoli. Tako da upanja pa veselja. Iskrena hvala, da ste si danes vzeli čas. Želim vam prijetne praznike in upam, da še kdaj pridete. Pa kako rad, z veseljem, hvala vam in vse dobro vam želim. Hvala lepa pa tudi vam, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Z nami je bil župnik, pogumen in drugačen, zelo moder, zelo mlad. Verjel je v svoje sanje, že nekoč. In verjemite tudi vi. Pa pogumno, sanje vedno pridejo z razlogom. Lahko noč.